Probite ta primer najprej rešiti sami, pa potem poglejte, kakšna je pravilna rešitev. Jaz pri takih nalogah vedno rad preverim oziroma se ne, takole pozanimam, kakšna je ta funkcija grafično. Se pravi, imamo sinus x ulomljeno 2x. In ta naša funkcija, poglejmo, izgleda takole. Se pravi, ko se bo vrednost x v naši funkciji približevala nič, se bo vrednost y, lahko vidimo, približevala eni polovici. No in kako se zdaj tega lotimo? Dajmo se spomniti na našo formulo, da je limita funkcije sinus x ulomljeno x, ko gre x proti nič, enaka ena. To je ta formula, ki jo moramo skozi vedeti. No, ampak marsikdo bo rekel, ja, te formule pa tukaj zdaj ne moremo aplicirati, zato ker imamo tukaj v naši funkciji v imenovalcu 2x. Ampak to naj vas nič ne odvrne od uporabe te formule. Zakaj? Zato ker sinus x, tole je samo 2 krat x. Ne, takole 2 krat x. In kot sem rekel, to pomeni, da lahko uporabimo to formulo. Ker to ni en, kako bi rekel, nerazdružljiv, da bi mogli to celo funkcijo upoštevati in da ta formula ne bi prišla v poštev. Se pravi, tole je ena. In kaj dobimo? Dobimo ena polovica krat ena, kar je pa enako ena polovica. In res, rešitev te naloge, če pogledamo v grafu, kako izgleda graf, je res. Vidimo, da ko se naš x oziroma vrednosti x približujejo ničli oziroma izhodišču koordinatnega sistema, takrat se vrednosti y v tej funkciji približujejo eni polovici.